Pozdravljeni, danes smo z vami Petra Škarja in Tomaž Gorec. Danes sem na webinar povabil Petro, ker je zelo uspešna podjetnica. Svojo knjigo Ameriški milijonarji so spregovorili, je v pol leta prodala v nekih 6000 izvodih, je tako? Zdaj že malo čez. Zdaj že malo čez, no. V glavnem, ona je zelo, zelo dobra v tej promociji, jaz se tudi veliko kopiram, ji malo kradem ideje, tudi ona na svojih seminarjih pove, da mi ukrade kakšno idejo. Tako da tudi na njene seminarje sem že hodil in sem bil zelo navdušen, ona me je tudi navdušila, da sem začel pisati končno knjigo, sicer to sem hotel že 10 let, ampak se nekako nisem spravil, zdaj sem pa že začel, tako da... Just do it. Da, tako pa praviš, ja. Tako da danes bomo malo govorila o promociji na internetu. Petra bo par stvari povedala, kako to dela. Na koncu bova tudi odgovorila na par vaših vprašanj, ki so jih dobila po mailu. Tako da mislim, da bo tole en zanimiv webinar. Tako da gremo kar na PowerPoint. Alo, še jaz nekaj povem. Saj si me tako lepo predstavil, da mi kar malo nerodno ratalo. Ja. No, jaz sem, bom pa povedala svoje strani, zakaj pa sem bila zelo, zelo vesela in čas mi je bilo, da me je Tomaž povabil. Tomaž me je v bistvu pred šestimi leti naučil vsega, kar vemo o internetu. Spletne strani, optimizacije, promocije, takrat je bilo to stota stvar, ki sem mislila, da bom delala v življenju, ampak sem videla, da karkoli bom že prodajala, kjerkoli produkt storitev, da zmeraj bom rabila internet. In tega me je Tomaž takrat že naučil. Zdaj pa spremljam, da vidim, ja, kaj dela. En drug bo malo ukradeva ideje. Tako mora biti. Od odpoveva si, da jih ukradeva. Tako je, da so poštena drug do drugega. Pošteno kradeva. Evo, tole zdaj od Petre prezentacija. Dam pri tebi, Petra, besedo. Tole sliko sem mogla dati, ki je prav smešna pa lušna. Kaj sem mogla s tem povedati? Meni se zdi zelo, zelo pomembno, da mi vsaj približno obvladamo internet. Ne da obvladamo, ampak vsaj da vemo, kako se tam pojavi. Ker danes je dejstvo, da ljudje vse pogooglajo. Ko bi vedeli, kaj vse ljudje v Google pišejo, to je noro. Danes sem gledala po statistiki, od takih stvari, ne vem, ženska teč na kanaj zdaj do moški me je pogledal, kaj to pomeni in tako naprej in tako naprej. V glavnem, ljudje vse googlajo. In če se boste začeli nekje pojavljati, če imate neko svojo storitev, produkt, karkoli, ali mislite imeti v prihodnosti, sigurno vas bodo iskali. In zdaj, če se sami nadate na internet, vas bodo drugi dali, to je dejstvo. Tako da v vsakem primeru boste gor na Googlu. Zakaj ne torej že v začetku sami delajo na tem, da sami delate promocijo in se sami pojavite v Google, kot vi želite, da vas drugi vidijo. Se pravi, da vsaj neka resnica gre gor. Ker drugač forumi malo začnejo neke svoje zgodbe razpletati. To se verjetno že imate kakšne izkušnje o tem. Tako da, na Google boste tako ali drugače, potrudite se, da boste sami šli gor svojo zgodbo. Pa še ena slikca, ki je pa tudi smešna bila, je Google What. To je bilo čisto intermenca, da imaš nič pomembnega. No, zdaj pa odločite se, da greste na internet. Kako se pa sploh pojaviti na začetku, ne? Spravi, vi bi radi vršli na internet, kaj zdaj narediti? Ena varianta je sigurno in najboljša varianta, da imate lastno spletno stran. Verjemite mi, nisem nikakor ne za računalnike, ampak vam povem iz prve roke, ni toliko težko narediti lastno spletno stran v WordPressu, če se to odločite. Ne govorim za neke profi strani, da vse to wow skače, ampak da pa neko osnovno stran za začetek naredite, pa res enostavno je, sami se lahko tega lotite. To je ena varianta, drugo je, da imate nek blog, ki pišete na že postavljenih straneh. Ena varianta je, da se recimo neke postavljene sisteme noter vključite. Kaj mislim s tem? Ena spletna stran lušna je svetlava.si, pa Tomaž, mislim, da imaš ti tudi preberite.si po tem principu. Popravi me, če se motim, mislim, da je glih tak princip. V glavnem, ste strokovnjaki enega področja ali pa nekaj obvladate in najte take strani, kot je recimo Tomaževa preberite.si in recite, Tomaž, jaz bi pa napisal en prispevek na to pa to temo. Tomaž bo vesel, ker je dobil konkretno uporabno vsebino, bralci so zanimivi, ker imajo dosti vsebine za brat. Vi pa s tem gradite svojo prepoznavnost, pa se pojavljate na močnih spletnih straneh. Zdaj preberite.si, Tomaž, kaj je več povedal o tem, kako to deluje?
Jaz sem samo zasledila, da imaš tak sistem gor narejen. No, preberite.si je spletna stran, kjer se vsak lahko prijavi in piše neke vsebine. Tako da pač tisti, ki je zainteresiran, predlagam, da mi piše, pa bo dobil komplet cela navodila, vse informacije, tako da zdaj to bi mogel kar malo časa razlagati, če bi hotel razložiti, pa je danes še velik tem, ki jih mora obdelati, tako da, okay. da tisti, ki ga zanima, naj mi mail piše, pa mu po mailu to odgovorim. Tomas@afnagorec.si. No, en primer, da vam dam, kaj je meni prinesel, recimo, sploh v začetku dosti prepoznavnosti. A daš, Tomaš, povemo naprej. Čak. Recimo, zmenila sem se z Zavodom Mladi podjetnik, da sem na njihovi spletni strani objavila moj prispevek, kako Slovenijo hitro in trdno pospeti na višji nivo. Oni so bili veseli, ker je bil članek izredno bran, tisto je bilo res noro bran, dobil so veliko novih bralcev njihovega portala, jaz po drugi strani pa tudi zelo veliko ljudi, ki so iz mladega podjetnika prišli na mojo stran in zvedeli zame. To je recimo, kako se v začetku, če še nimate svoje spletne strani, začnete pojavljati na internetu. No, ena lušna stvar, to je pa Tomaš Mojster, je pa optimizacija, o tem zelo ne bom govorila, ker... No, to bo Tomaš v kakšni drugi priliki bolj podrobno, ker je taka široka zadeva. Sem povedala bi en naš primer, en moj primer, ki je zelo dober, se je izkazal kot za zelo dobro prakso, zakaj je optimizacija super. Tri podjetnice smo naredili en dogodek 500 podjetnic in tudi naša spletna stran www.podjetnica.com. In kaj smo tam naredili? Mi smo rekli, vsaka podjetnica rabi neko prepoznavnost na spletu. In tiste, ki nimajo spletne strani, ali pa tiste, ki imajo, pa rabijo dodatno promocijo, in mi lahko omogočimo, da jih opišemo na svoji spletni strani, podjetnica.com. In to smo naredili. Če boste pogledali na spletni strani, imamo torej en zavihak udeleženke dogodka in so opisane vse te udeleženke, če kliknete vsako posebej, je njihov opis. To je super za njih, imajo prepoznavnost, super za nas, imamo vsebino, tudi same delijo po socialnih omrežjih in na tak način dobivamo nek obisk na spletno stran. Kaj je pa povezano tle z optimizacijo? Če vpišete v Google, recimo, ne vem, Špela Rojc, ki jo imamo med udeleženkami, bo med prvimi se pojavila spletna stran podjetnice.com. Isto, če vpišete, ne vem, Erika Jesenko, isto, če date Laura Jamšek in tako naprej in tako naprej. Vsako posebej, ki smo jo opisali, smo optimizirali na te ključne besede. Kaj je to? To bo verjetno kdaj drugič Tomaš povedal, ampak to je en praktičen primer, ki nam prinaša ogromno obiska strani, zaradi tega, ker smo optimizirali na vsako udeleženko posebej. To je taka dobra praksa. No, gremo naprej, Tomaš. Dobila sem namreč sporočilo, da me bo tišina. Evo, ne dela nama prezentacija. Ne vem, zakaj ne na glas povedo, ampak ne dela prezentacija. Zdaj dela. Tale webinar, kar ga mi do tam vidva, je iz zamikom parih minut, tako da zelo trenutno še ne moram videti, ali dela ali ne dela. Tako da predlagam, da ti kar naprej naredi, govoriš, jaz No. Sicer imate zraven en pildek, pa si zapišite podjetnica.com, tam preklikajte, pa boste videli, o čem govorim. Zdaj bom pa na praktične primere. Tomaš je rekel, da je čim več takih praktičnih primerov povej, kaj v bistvu z internetom dobiš, zaslužiš, narediš, kaj v bistvu imaš od tega, če si gor na internetu, pa če imaš neko prepoznavnost, saj neko malo v začetku. No, ne vidite prezentacije, ampak trenutno je gor neka taka čudovita slika morja, valov, sonca, ko res rajsko. Kaj je to? To so Tenerifi. En primer, kaj mi prav pride spletna stran. Našla me eno podjetje, ki je reklo, da bi nekaj poslovno sodelovali in oni oddajajo apartmaje na Tenerifih. In so ponudili, če gremo pač v to sodelovanje, v kar smo na koncu pristali, da mi ponudijo en teden brezplačno teh apartmajev, zameno za to, da jaz naredim promocijo na svoji spletni strani. Kaj sem naredila? Šla na Tenerife, seveda v njihove apartmaje, napisala tak blogerski prispevek, ki boste ali ne boste videli na prezentaciji, sicer je na moji spletni strani med prvimi prispevki.
napisala, kaj se iskreno mislim v njihovih apartmajih, zraven so pa oni še dali neko posebno ponudbo, bistveno znižano za vse bralce tega bloga oziroma za vse, ki zasledijo ta prispevek. Tako da, zastonj sem na Tenerifih, super so me postregali, ne znam povedati, kako lepo, ker so se pač mogli potruditi, da sem jaz pozitiven komentar dala na stran in res sem bila zadovoljna, zelo sem bila zadovoljna. V zameno za to, da sem napisala tale prispevek in ga objavila po svojih socialnih omrežjih. Dober deal, ne? No, to je en tak primer. Malo pa, glede no, zdaj, to mi jaz malo zmotam, zdaj nama ta prezentacija dela, sicer noče delati kot celo zaslonsko, ampak pač te, ki spremljajo webinar, vidijo to, tako da vidijo to, kar mi dva vidva tukaj na ekranu, malo nerodno, ampak se pa vidi, zakaj se gre, tako da... Super. Ja, kaj si hotel vprašati? Kaj sem hotel vprašati? Vem, da na, glede potovanj, pa glede teh kompenzacij za potovanja, imaš ti pa toliko izkušen, da glede tega pišeš knjigo. Daj, kakšen primer povej. Ja, no, lejte, zdajte, če imate neki blog, ki seveda je pogoj, da je obiskan, pa tudi, da ga že nekaj časa pišete, zdaj, če ste se ga odločili danes pisati, ne morate pričakovati, da bom bo čez en teden pa že nekdo ponudil, ne vem, brezplačno prenočišče, brezplačno večerjo, oziroma lahko celo za to tudi plačal. Jaz primer, imam zdaj en primer, pa želimo eno gostilno, na večerjo sem dobil brezplačno večerjo za dve osebe in zato bom pač o tem napisal članek, na svojega objavu na svojem blogu, plus dobil bom še 100 evrov plačeno zaradi tega, ker pač bo ta gostilna imela dobro reklamo, ker moj blog je zelo obiskan. Tako da isto je pa z vsem raznim turističnim destinacijam. Lahko vam dajo zastonj prenočišča, hoteli, apartmaji, lahko vam dajo brezplačno hrano, kakšne gostilne, restauracije in tako naprej. Ne. Pač vse pa zameno pač za... v zameno za reklamo na tvojem blogu. Nauk dobro je poznati Tomaža. Gremo naprej. No, drug primer, kaj se da. Torej, lahko potujete, pa mrske dobite brezplačno, če to naredite. Punce, frizer, vsaka rab frizerja. Poklicala me je ena frizerka iz Ljubljane, ko je videla, da se dosti pojavljam po Facebooku in da imam močno spletno stran. In je rekla, da me z veseljem s frizera brezplačno, samo da bom jaz to objavila javno, da bodo ljudje zvedeli za njen frizerski salon. In evo, tole smo objavili na Facebooku, bilo je veliko komentarjev, lajkov, ki je pač spletna slikca ratala prej potem. Gre se za tale frizerski salon Perla in to je to, evo, brezplačno do frizerja. No, če lahko tukaj nekaj dodam, jaz pogrešam, da imam teh sodelovanj, ker, dajte to, mislim, ta frizerka, ki ti je dala brezplačno frizuro, no ni to praktično skoraj nič stalo, nekaj svojega časa dobila je pa dobro reklamo. Tako da, plus stranko, dolgoročno. Plus stranko, no, tako da danes vsako reklamo je treba plačati in če lahko plačaš, tako da za ti to nekaj narediš, je to zagotovo najcenejša reklama. Ne. Pa kakor tebe ljudi pozna in tako naprej, kakor imaš sledilce na Facebooku in tako naprej, je to dobila reklamo, bi rekel, zelo dobro reklamo za nič denarja, tako da ste bili obe dve zadovoljne, ti si imela pa novo lepo frizurco. Ne problema, zelo nalega, bilo ljubo. Pa še riževo mleko ima, nobena frizerka to zdaj ni imela riževo mleka. No. Gremo naprej na gremo. Oblekce. Podobno imam z oblekam dogovorjeno. Nives Dančulovič, to pa iskreno lahko rečem, najboljša oblikovalka, sploh kar jih poznam na tem svetu, ona mi dela oblekce, take lelušne. In mi smo dogovorene, da mi da kakšno obleko, v zameno za to, da jaz to obleko nosim na kakšnih večjih seminarjih in tudi javno potem objavim, da je to njena kreacija. In pa se take slike pojavijo na Facebooku, jaz se promoviram, mislim, da kdor mene pozna, že kar vsak pozna Nives Dančulovič, Nives Design. In tukaj spet, kako je Tomaš rekel, ne? Tukaj se ne gre za to, da bi jaz njo prosila, da je prosim peto sodelovanje, niti ona mene. Jaz sem izjemno zadovoljna, pač rabim obleke in rabim jih veliko za seminarje. Ona je izjemno zadovoljna, ker reka, da boljše promocije nima, kakor da eno tako osebo dobi, kot sem jaz, pa da to nosim. In na konc vsi od tega profitiramo, nimaš pa nekih dragih oglaševanj, pa ne vem česa. Isto so me kontaktirale oblačila Luna. In verjeli ne, to sami kontaktirajo, no oni mene prosijo, če lahko jaz to nosim v zameno za to, da jih reklamiram. Tako da ni tukaj težko na konc dobiti take stvari, če se nekje pojavljaš, pa
če si močan na internetu. No? Seveda, da do tega prideš, da te sami kontaktirajo, rabeš prej se nekaj časa promovirati, pa nekaj na tem delati in tako naprej. Ne? Seveda. Seveda, prvi mesec, ko te pisali blog, vas ne bojo kar sami kontaktirali, pa tudi prve bote mogli vi malo pokontaktirati, pa se vi nekaj dogovoriti. Potem, ker pa enkrat zalaufa, pa zalaufa, ne? Res. O tem bom tudi pol na koncu nekaj povedala. Ja, bomo potem še nekaj. Glede teh začetkov. Še ena lušna zadeva, obožujem knjige. Čudno, ne? Tudi pišem jih. Obožujem knjige in preberem jih ogromno. In ne morete verjeti, koliko denarja sem je zapravila za knjige, ker vsako moram kupiti, da jo počečkam. Tle sem pa dogovorjena zdaj, da mi ljudje dajo svojo knjigo, ali pač založba, ki zda knjigo, mi da eno knjigo, v zameno za to, da jo jaz opišem na svoji spletni strani oziroma naredim tak bistvene izseke knjig. In to je v bistvu najbolj brana zadeva na mojem blogu. Obnove knjig, brezplačne. Oni imajo s tem promocijo, jaz imam brezplačno knjigo, je pa to daleč najboljša stvar na moji spletni strani za bralce, saj so deč po statistiki, no, največkrat pogledajo. Sicer, če bi malo bolj se ne, vrgla v to, pa malo več časa imela, bi lahko dejansko vsako knjigo spode še prodajala, pa se dogovorila za procente od prodaje. Mislim, za enem tremi knjigami sem tudi dogovorjena, z ostalimi še ne, tako da... Če bo rab delo, imam več kot dost dela za urediti. Ja, najboljši biznis pa je verjeten, da prodaš svojo knjigo, ne? Kukar za koga, za me je. Tomaš napiši, ja, boš videl. Tomaš jo piše že, vsakič, ko se dobimo na kavi, razlaga, ko bo knjigo napisal. No! No, sem dal tudi med nov letne za obljube, da jo bom napisal celo datum, se si določil. No, vse, če imaš neke zaobljube, moraš tudi nujno časovno okvir narediti nekaj drugače, potem ta zaobljuba se lahko razpotegne. In priznaj, kaj je tvoja motivacija. Če Petra nam napisala v petih urah, bom pa še jaz v enem mesecu. Ja, da si se razumel več kot pet ura bo, ampak bom napisal. Bo pa boljša. No, zdaj pa prideva do tega, kar si že malo omenil, Tomaš. Zdaj, povedala bom eno... Čez svoje mnenje, s katerim se ogromno ljudi ne bo strinjalo, ampak jaz osebno sem v to prepričana in meni je tu dobre rezultate prineslo. In to je, da včasih moramo kaj na začetku, sploh na začetku, kaj narediti brezplačno. Ljudje včasih še nič niso začeli, še nobenega evra zaslužili, še nič naredili na tem svetu, noben jih ne pozna, pa pričakujejo, moja ura je vredna 100 evrov in tu pričakujem. Meni je to malo hecto, no. Moral se nekje... pojaviti, že nekaj narediti, da potem lahko tazga rečeš in pričakuješ. In jaz sploh čišči so začetkih, sem ogromno naredila brezplačno. Recimo, kontaktiram kakšne strani na Facebooku, pa rečem, lejte, brezplačno vam dam tri knjige, a bi lahko naredili nagradno igro za to. Oni so bili veseli, imajo brezplačno tri knjige, jaz sem bila vesela začetne prepoznavnosti. To je bilo vse men minus na začetku, ampak to ti počas gradi neko prepoznavnost na Facebooku, recimo, ali pa na spletu. Eno je recimo, so tudi brezplačne knjige, ki jih imam, tale stran ISU je fajn lušna zadeva, gor daš brezplačni priročnik in potem ljudje samo link kliknajo in grejo brezplačne zadeve tvoje brat. Zdaj spet, to mi je zelo kar nekaj časa, da sem eno tako knjigo napisala in dala gor in nimam nič od tega. Ampak ljudje se to delijo, berejo in si spet na tak način gradiš neko prepoznavnost. Poleg tega na začetku sem ogromno predavala po šolah, knjižencah, vse brezplačno in za sama ponujala. Ne, sem rekla, lejte, to knjigo imamo, lahko pridem na predavanje. Ne vem, lejte, to knjigo imamo, vam lahko podarim tri knjige v zameno, zato mi dajte prostor za predavanje. Mislim, tako, sam se moraš malo orint, mrske brezplačno narediti, da počasa kdo sploh zvezate. In najbolj hecno mi je, ker zelo težko, jaz ne vem, Tomaš, kakšne izkušnje imaš ti, ampak je zelo težko dobim kakšnega človeka, da bi pripravljen vsaj eno uro brezplačno kaj narediti, da vsaj vidiš, kako to gre. Zelo imamo neke visoke cene postavljene, prej se sploh nekje postavimo svojo prepoznavnostjo. Tako da, tako kot sem rekla, morda se z mano ne bo strinjal, ampak jaz mislim, da v začetku je treba marsikaj brezplačno ponuditi, ampak tudi kvalitetno. Če napišete e-knjigo, pa je brezplačno, šerite, dejte narediti dobro e-knjigo, drugače bolj, da načne naredite. In čas res moraš veliko dati, da se ti včasa kaj povrne. Tvoje mnenje glede tega? No, je zelo podobno tvojemu. Jaz lahko, na primer, povem, včeraj je bila nedelja
In jaz sem res cel dan pisal članke za neke druge spletne strani, za katere nisem bil plačan niti centa ne, ampak pač to bo pač pomagalo pri moji prepoznavnosti, prepoznavnosti spletnih strani. V bistvu sem si s tem članki delal reklamo in v bistvu tem, ki sem bili pripravljeni članke objaviti, sem hvaležen, da sem jih sploh pripravljeni objaviti, čeprav sem jih mogel brezplačno napisati. Res je šlo veliko dela, ampak to je delo na dolgi rok in jaz sem čisto zadovoljen, da je tako. Je pa tako, ne, imam pa tudi tiste izkušnje, ki jih imaš ti, ne, da ljudje že takoj prvo minuto, ko dela, pričakuje, da bo nekaj zaslužil, pa čeprav še ne zna in tako naprej. Tudi mi smo dostim ljudem ponudili, za doste projekte smo neka partnerstva iskali, ne. Pa kar ni bilo zanimanja, oziroma tisto zanimanje na začetku je bilo ga veliko, ne, ampak potem, ko smo se pa dejansko usedli, pa ko je bilo treba začeti delati, se je pa kar nekako vse skup zgubilo. Pa sem mail človeku napisal, pa najprej ni bilo 2 dni odgovora, potem so bili te odgovore čedalje daljši, izgovarjanje, ja, lejte, zdaj samo še neke upravke, potem bom pa to začel resno delati, pa tako naprej. In na koncu je veliko teh partnerstv propalo. Rečemo, za partnerstvo smo tudi iskali to zadevo, ki sem jo potem sam naredil, se pravi, tisti, ki spremljate mal blog zasluzek.org, veste, da sem pisal neki turistični vodič za Otok Krk. Jaz sem to na začetku partnerje iskal, da bi to z nekom skupaj naredil, pa kot sem rekel, bilo je nekaj interesanto, ampak do same izvedbe pa ni prišlo. Pa ne, da bi mi kaj komplicirali, niti nobenega vložka ni bilo iz strani partnerja. Pač sem mogel bi iti pa delati, ne, ampak žal ga nismo dobili, ne. Mislim, žal, vse zdaj je to zelo dober projekt, kaže, da bo vse super šlo, tako da v končni fazi sem še vesel, da sem šel to sam delati, pa ne samo zato, ker bo zdaj zaslužek firmi ostal ves, ampak tudi zato, ker je ena zelo, zelo lepa izkušnja, tako da se na koncu nekako tako, kakor te pele življenje, se da izkaže, da je tako še najboljše, tako da mogoče je bilo tudi v tem primeru tako. No in meni je zanimivo, Tomaž, ti, ne, toliko let izkušen, tak strokovnjak optimizacije, spletne strani poznajo te, imaš veliko ljudi, veliko sledilcev, ampak si pripravljen brezplačno pisati neke prispevke, ker točno veš, da to je ena investicija, ki se ti povrne ali pa ne, dolgoročno se ti vse skupaj. Ampak ogromno je po ljudi, jaz večina jih poznam, ki ne bili pripravljeni brezplačno napisati prispevka, reče je moje znanje cenjeno, iz tega ne bom naredil. Ne. Mislim, nekaj je, ne govorimo zdaj, da moraš zdaj vse brezplačno delati, daleč od tega, ampak moraš povedati, kje je tvoja investicija, nekaj brezplačno narediti, da se ti povrne s to počas grajenje neke prepoznavnosti, ne vem, slej ka prej se ti povrne, no. Ampak v začetku boš mogel kar malo prebrcati pa nekaj narediti. No, jaz to, da sem včeraj pisal članke, jemljam tudi kot trening, ne, jaz tudi pač nisem iz teh vod, da bi kaj študiral, novinarstvo ali kaj podobnega in jaz se pač v pisanju se še učim in vem, da moram treniram in več, ko bom pisal, boljši bom, tako da včeraj sem treniral, pa še reklamo sem si delal, tako da jaz na koncu sem bil čist zadovoljen. Sem pa včeraj zelo zanimivo, sem pa na en blog na letu od ene punce, v katerem bom tudi napisal prispevek na zasluzek.org ali pa mogoče na svoj blog tomazgorec.si, to se še nisem odločil. V bistvu, ta njen blog je tudi Tina Maze spremljala in je na Twitterju odgovorila, da ne vem, nekaj v tem smislu je bilo, da pisanje osvobaja ali pomirja ali nekako, da v bistvu što z tega je bilo, da pisanje je zelo koristno, pa tudi, če te noben ne bere, ne, tako da pisati je fino. Tako da, jaz sem treniraj, za knjigo. Treniram. Za knjigo, da bo top. No, najboljše rezultate pa prinese tiste akcije, zdaj spet je čisto moje subjektivno mnenje, ki so ali win-win ali pa win-win-win. Vse te primere, ki smo zdaj govorili in vse primere, ki boste sami iskali, dajte razmišljati, kaj so tiste stvari, ki imate vsi od tega profit. Spravo ne, da nekoga prepričate, da bo revež nekaj vam dal, da boste vi zaslužili ali pa vi dobili prepoznavnost,
Ampak polno je primerov, ko si lahko med sabo pomagamo in imamo vsi od tega korist. En primer je ta frizerka, ko sem rekla, primer so te obleke, jaz imam korist, ona ima korist in ljudje zvejo za to. Primer so te obnove knjig, ki jih delam, v vsakem primeru je dobro za me, imam veliko obiska na spletno stran zaradi tega, dobro za tistega, ki je knjigo izdal, ko ima promocijo, sploh pa za bralce, to je že tretjič vin, ne? Sploh pa za bralce, ki dobijo v bistvu zelo, zelo globoko pogled v knjigo, če mogoče nimajo časa cele knjige prebrati. Tako da išče take stvari, ker jih je ogromno. In zakaj ne bi se povezvali, pa si pomagali, pa od tega imeli vsi koristne. Ena recimo takih boljših akcij, če govorim o tem, je brezplačna knjiga, ki smo jo naredili na podjetnici, to, ko sem prej omenila, podjetnica.com. Kaj je bila ideja? Poklicali smo pač strokovnjakov različnih področij, pa smo rekli, da je ti si strokovnjak, kaj če bi naredil par konkretnih nasvetov na tier list za naše podjetnice. Torej konkretno, če so pravni nasveti, daš 20 konkretnih nasvetov, to, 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 to. In to smo dali skupaj v eno knjigo, ki jo brezplačno zdaj delimo med vsakega, ki to naroči. Kaj je super narejeno? Mi imamo če dalje več prepoznavnosti s tem dogodkom, ko ljudje delijo to brezplačno knjigo. Ti strokovnjaki noter imajo čudovito reklamo, to je več kot 2000 ljudi že naročilo, vsi so zveli za, teh 2000, mislim, za te strokovnjake, ki noter pišejo. Podjetnice imajo pa nekaj konkretne nasvete brezplačno, za katere bi sicer mogle plačati. Take primere iščite in take primere boste najdeli. To je daleč najboljša stvar, ko lahko naredite za neko lastno promocijo, prepoznavnost, da se samo od sebe deli zato, ker je dobra vsebina. Jaz sem v bistvu zdaj na koncu sem še par konkretnih nasvetkov. Tomaš, imaš ti še kaj prej? Ne, kar ti s tem nasvetki nadaljuj, potem greva pa še malo na vprašanja, okay. Kar sva je dobila kar nekaj, pa so tudi na katere bova imela kar veliko zapovedati. Prav. Dolgoročno, kaj mislim, da so bistvene stvari, ki jih moramo imeti, da bomo na spletu močni? Zdaj, vsaj toliko močni za eno Slovenijo, za svet bo Tomaška več znam povedati. Jaz mislim, da kot prvo moramo imeti dobro vsebino. Veste, ljudje, ki pridejo na vašo stran, pa vidijo ne dva, katrika, da je brezvezna stvar, ali pa naročijo e-knjigo k njimu, inače od nje ne bodo nikoli več prišli nazaj. In dolgoročno, če imate dobro vsebino, če dobro pišete, če kvalitetno pišete in delate, dajete neke nasvete, ki so dobre za ljudi, sigurno se vas bodo zapomnili in prihajali nazaj. In tako si boste dolgoročno gradili neko kredibilo na spletu. Druga stvar, iskreno, dajte kaj. Vse se povrne tako drugače. Včasih mora sem preteči malo časa. In če imate neko znanje, neke sposobnosti, dajte jih ven. Ampak dejte, ne rečte v redu, zdaj bom jaz dal ven e-knjigo, zato da bom nazaj dobil to, pa to, pa to. Preprosto dejte, vse se bo povrnilo. V to sem jaz prepričana in ja, narava naredi neko ravnovesje in tudi v tem primeru ga naredi. Tretja stvar, sodelujte. Te primere, ki sem govorila, to so vsa neka sodelovanja, od katerih imamo vsi korist. Jaz ne vem za druge, ampak jaz sama izjemno težko dobim ljudi za sodelovanje, kar mi je malo čudno. Dobim ljudi, ki bi radi malo posrkali, kaj ti imaš, težko pa dobim ljudi za konkretno sodelovanje. Pa se mi zdi, da imamo še blazno veliko potencijala tukaj. No. Četrta stvar, bote iskreni. Tudi jaz kar promoviram stvari, recimo te obleke, če mi ne bi všeč, jih ne bi promovirala. Ker ljudje slej, ko prej ugotovijo in fejkanje se, ma prehitro se to ugotovi. Tudi knjigo, vsako, ki opišem, opišem samo tisto, ki mi res, res dobra. Sicer jo vrnem nazaj, pa rečem, da je prosti, ne moram tega na blog dati. In to ljudje začutijo in zaradi tega prihajajo nazaj. Če bi zdala gor eno knjigo, ki jaz sicer ne maram, pa bi rekla, to je super knjiga, slej, ko prej bi ugotovili. Tako da to se mi zdi zelo, zelo pomembna točka. Bote iskreni in povejte to, kar res mislite. Še ena stvar, bote drugačni, unikatni. Internet je poln informacij, vi sploh ne veste, koliko je tega. In polno ljudi prodaja knjige in polno ljudi ima takle webinarje. Če boste bili taki, ki vsi, noben vas ne bo opazil. Tako da nekaj morate biti drugačni. Kaj? Ne vem. Preprosto bote, kar ste, pa ste že v osnovi unikatni. In še ena zadeva, ravno berem eno dobro knjigo, ki bo šla tudi na blog. Biti ranljiv je v bistvu pravi pogum. Veste, kakor se včasih smešno sliši in marsikakšen starejši podjetnik bo rekel, da sem zaradi tega neresna pa čudna, ampak če ste vi odprti, iskreni in poveste, kdo ste, kaj ste in tudi poveste, kje ste ranljivi pa kje ste slabi, ljudje to izjemno cenijo. Na nek čuden način, na tak način dobiš sledilce.
da si to, kar si, in poveš in dobro in slabo in vzpone in padce. In ne vem, ne znam tega niti obrazložiti, ampak jaz sem dobila največ sledilcev od trenutka, ko sem se odločila, da povem odprto, kdo sem in kaj se mi je zgodilo. Tako da ne se igrati pod neko pretvezo, kar ogromno ljudi dela, predvsem na Facebooku, kdaj je van samo, jaz sem tako vesel, jaz sem tako motiviran, jaz sem najboljši. Vsi smo ljudje in če to daš van, ljudje to začutijo, ljudje temu sledijo. Na internetu pa sploh. Informacije ogromno prebrskali vas bodo posod. Tako da, to je to, to je nekih 6 točk, ki jaz osebno trenutno mislim, da so bistvene, da dolgoročno si gradimo neko prepoznavnost na spletu. No, mislim, da nekaj so ga pozabila, prosim tem povedati. Daj, da slišim. To, da je treba trdo delati. O, brez skrbi. No. Tako da, se jaz vam rekel, jaz veliko delam, ne, in lahko bi rekel, trdo delam, ampak me pa to veseli, tako da mi to ni težko delati. Ne. Ampak gledajte, včeraj je bila nedela in sem cel dan pisal članke. Ampak dobro, bom potem pa, ne vem, sem bil po 28 dni na Krku, ko sem tu delal, ampak verjeten ni glih težko na Krku delati. Zjutraj se malo morje vržeš, potem malo raziskuješ, kaj napišeš in tako naprej. Tako da, da na Krku res ni bilo težko. Ne. Ampak gledajte, to trdo delati je potrebno. Ne. In tudi zdaj, kdo misli, da bo, ne vem, začel pisati blog, pa bo, ne vem, vsake 3 dni mu po svetu, pol ure časa, da bo nekaj napisal, pa še to, da bo napisal sem zato, da bo napisano, ne, to ne bo šlo. Ne. Zdaj, pisati moraš ti, pisati moraš dobro. No. Jaz veliko na to dam in se veliko se potrudim zelo. Pa, kde imajo kakšni članki zelo velik odziv, kakšni kde, ki mislim, da ga bojo imeli velikega, pa imajo malo manjšega, ampak se potrudim in lahko rečem, da vsi te statistični podatki, ki jih imam na svojem blogu, pač kažejo, da, da pač dobro delam, na moji strani se ljudje kar dolg časa zadržijo, dobim veliko mailov in tako naprej. Ne? Tako da tudi v tistem, ki delate, ne vem, če pišete blog primer, ne, in pišete, morate delati, pisati o tistem, kar vas zanima, kar vam je hobi, na kar se dobro spoznate. Zdaj, če boste rekli, aha, sem zdaj začel v modi pisati, zato ker moda je zanimiva zadeva, ampak v bistvu pa pojma nimam v modi, niti me ne zanima, je to pa bolj težko uspeti. Ne. Tudi to, tele primere, ki sem zdaj dala, recimo, ne, ne mislim, da smo tu rekli, o, imamo idejo, dajmo knjigo, super, vrhunski uspeh. To je bilo 30 projektov, realiziranih idej, da je ena iz tistih se naredila toliko res dobro, da vam zdaj dam kot nek primer ven. Tako da ni zdaj, da bo en rekel, dobro, sem 3 stvari probal, nič ni ratalo, tu meni ne gre, zakaj ne gre, vi ste krivi, ne vem, kdo je vse kriv. Ne, ne to 30 stvari sprobaš, da je ena res rečeš, wow, to je pa uspelo. Tako da tudi te primere, ki sva danes povedala, dala, vzemte jih kot dobro informacijo, ker to so tisti primeri, ki so izmed 20-30 idej dejansko uspele. No, grejo zdaj pa še malo na tele vprašanje, ki so, ga, ki so jih nam poslali, ki so jih nam poslali, tele, bi rekel, že prej po mailu. Evo, Mojca sprašuje, kako lahko preko interneta trži več jezično knjigo za otroke. Prav, da preko spleta dobi zelo malo posla. Kaj bi ti, Petra, predlagala? Potem bom pa še jaz. Bi mogla kaj več vedeti, kaj konkretno so bile akcije že narejene. Mojca, ne? Mojca, ne. Mojca, petra.skarja@gmail.com Piši mi, ti bom napisala cel postopek, kaj je delovalo, kaj ni delovalo, kaj je dobro, kaj ni dobro. V vsakem primeru pa ne vem, koliko je močna spletna stran, koliko je obiska gor, ali treba obisk povečati, ali treba malo s Facebookom povezati. In grede, Facebook je zakon za promocijo. Pustimo, kaj jaz fizično osebno mislim, ampak za promocijo je fenomenalen. Mogoče kontaktirati kakšne spletne strani, da bi opisale malo knjigo, da bi kakšno promocijo naredile v zameno za brezplačno knjigo. Recimo, to so mi prve stvari, ki mi pripadajo na pamet, sicer pa, ja, piši mi. Pa mi kaj več povej, pa ti odgovorim. No, jaz pa mislim, da pač tale knjiga, ne, se pravi, če knjiga za otroke, da je to sigurno velik potencialnih strank,
prepričan sem, da jih je zelo veliko na Facebooku, tako kot ti praviš, ne. Pomisliti bi bilo treba tudi malo na optimizacijo spletnih strani, se pravi, da bi se kje na Googlu pojavljala, če bi kdo pisal otroci, vzgoja otrok in tako naprej. Tako da jaz mislim, da to knjigo se zagotovo da prodajati preko interneta, ne. Drugače pa tudi pojdite na kakšen Petrin seminar, pa boste videli, kako ona prodaja, pa boste sigurno prišli do kakšne ideje. Prodaja. No, kar se tiče, bi rekel, raznih takih idej, pa to, ne, jaz vam predlagam hote na razne izobraževanja. Danes imate možnost to izobraževanje po nekih dostopnih cenah, tudi velike raznih promocijskih seminarjev in take zadeve. In tam zmeraj kakšne ideje dobiš, poleg tega pa še spoznaš ljudi in tako naprej. Ne, tako da. Mojca, zdaj mi je ideja padla. Obstaja neka revija Malček, ali ni nekaj podobno za otroke? To jaz ne bi Sigurno so vedel. revije za otroke. Kontaktiraj revijo, da, ne vem, podariš 50 svojih knjig v zameno za to, da se z revijo neki not pridejo ali, ne vem, ki spromovirajo za nove naročnike, mogoče dajo zraven te knjige. Nekaj, z njimi se poveš. Poveš se v sisteme, ki že obstajajo, kjer je polno otrok oziroma baza ljudi, ki imajo otroke. No, to se verjetno to zelo dobra ideja. Hvala. No, potem imamo od Bernardke eno vprašanje. Ona se pa ukvarja z osebno in duhovno rastjo in ne ve, kako bi to spremenila v posel. Ti se, Petra, malo z duhovnostjo ukvarjaš, tako da mogoče si ti bolj Ker primerna, so ne da se... vsi. No, vsi se pa malo, ja, ampak ti se Tako da malo več, tako kaj kot jaz duhovni rečemo, tako lapidje. da... No, Osebna zagotovo... in duhovna rast. Bernardo, to je tako širok pojem. To je neverjetno širok pojem. Kaj imaš? Ne vem. Tao imaš, No, soul že work zdaj, imaš. če bi na Facebooku odpreš page, pa objavljaš neke, bi rekel, take duhovne in osebnostne misli, bože, tako dobiš cel kup ljudi, ki zvejo zate in tako naprej. No, vsekakor pa morate, če še nimate spletno stran narediti, Ja, to je, po mojem mnenju je to osnova, to je ker osnova, ja. nekje moraš zbrati, tudi če si po Facebooku reklamiraš, po blogih reklamiraš, nekam moraš zbirati ljudi oziroma nekam jih zvabiti, kdo si, kaj si in vse mogoče malo poklicne informacije, ampak jaz mislim, da neko spletno stran pa morate imeti. Pa danes se ni tako težko narediti, res ne. Danes je to hitra zadeva. No, seveda, če hočeš tudi kaj zaslužiti, je spletna stran pogoj, ker zdaj, če se nekomu za neko reklamo dogovoriš, se nimaš tisto reklamo kam dati, če Ja. nima spletne strani, ne. Pa tudi ne, začne se s tem, pač svetujte ljudem, če imate izkušnjo na tem področju, pišite koristne nasvete, ljudje vam bojo brali, vam bojo začeli zaupati, vas bojo začeli spremljati, potem boste pa mogoče na to temo eno knjigo napisali in tako naprej. En primer, Bernardka, kontaktirala me je Maja 6, ona ima neke terapije, ponovno povezava in mi je rekla, da mi naredi to terapijo, trikrat se dobiš, ne vem še podrobnosti, kako gre, in jaz sama sprejemam zdaj, če se kaj spremeni, če je kakšna pozitivna sprememba pri meni in če je, mi je Maja rekla, če bo pozitivna sprememba, me prosila, da jaz omenim in reklamiram. Sem rekla z veseljem, ne, če bi ti pomagaš na osebni rasti, mi to daš, jaz reklamiram tebe in prek svoje zgodbe, kam je pomagalo, to predam naprej. Tako se je Maja recimo znašla za začetek, ker še ni prepoznavna. Evo, zdaj pa še eno zanimivo vprašanje od Tomaža. Kako na nevsiljiv način nekomu predlagati vzajemno sodelovanje? Evo, Petra, to si ti Jožeš, specialist. jaz bi tako rada sodelovala, ljudje božji, pa je tako težko dobiti ljudi za sodelovanje. No, to jaz. Iskreno, odprto, to je osnova. Jaz napišem svoje iskreno mnenje o njegovi ponudbi, na primer apartma. On meni vrne uslugo, na primer popust plačila. No, ko ste glih apartma omenili, apartma brez težav zastonj dobite v primeru, da nekaj o tem napišete na svojem blogu. Seveda, jaz se tega držim, da vedno pišem, se pravi, ne bom pohvalil neke zadeve, če ni za pohvaliti. To je zelo Če bi pomembno, bil pa iskreno. iskreno, ja, če bi bil pa apartma tako slab, da pač ga ne moreš pohvaliti, bi pa rekel, lejte, hvala za sodelovanje, ampak jaz tole ne morem napisati, ne, ker potem vso verodostojnost izgubiš pred svojim bralci, tako da to lahko dvakrat, trikrat narediš, potem pa ne bo tvoj blog noben več bral, ne, To je tako da... zelo, zelo, zelo pomembno po moje. Zelo.
Evo, Petra, zato vprašanje, sprašujete Barbara, kako in kdaj? Petra. Ne, to je Petra, katero Ja, sorry. sprašuje tebe. Kako in kdaj se uspešno loti promocije knjige? Pred izidom ali še lahko izide? Pred izidom, pika. No, malo več povej, kako. No, tudi mene zanima, kaj je pred izidom. Pred izidom, nujno, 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 nujno. No, ampak kaj narediš pred izidom? Lahko vem, kako sem jaz začela. No, povej. Jaz sem zelo dobro prvo knjigo na tak način spromovirala, Česar nas niso naučili v šolah. Najprej sem naredila nagradno igro z naslovom Česar nas niso naučili v šolah, da so ljudje povedali. Potem sem s temi ljudmi delala, da so oni sodelovali v knjigi noter. Večkrat sem objavljala, prihaja knjiga, kaj bo v knjigi, malo vsebine dajala v prihajajoči knjigi, ki bo takrat in takrat. Pa dobre stvari za Facebook. Dala sem dve različni naslovnici. Na res nisem vedela, katero bi izbrala. In sem rekla, naj ljudje odločijo, katera naslovnica je boljša. To mi je naredilo najboljšo promocijo na začetku. Potem sem recimo dala dva različna naslova. Spet, kaj ljudje mislijo, da je boljši naslov. Zdaj vsakrat pove svoje mnenje. Jaz pa tudi rada slišim mnenje, ker več glav več ve, ne? In na tak način so ljudje to širali, komentirali, delili. In ogromno ljudi je izvedlo za neko knjigo, ki bo imela ali naslov, ne? In na tak način sem si delala promocijo že mesec pa pol pred tem. Zdaj recimo povem, da promoviram, objavim slikico, danes sem iz hribov pretekla direktno, slikico, Smo kako sem videli na gledala hribe, Facebooku, no, ja. in sem rekla, no, tipkom, prihaja tretja knjiga. Tako počasa, ne, ljudem daš vedeti, bo prišla tretja knjiga. Potem bom kakšne izseke iz tretje knjige dala. Potem bom spet, ne vem, dve naslovnici, kaj ljudje mislijo, da je boljše. Potem pa, obvezno predprodajo odpreti. Kot neka ugodnejša cena, pa še dobiš neka finančna sredstva za prvi tisk. No, je svojo knjigo, ki je še ni, tu že malo kaj napišem v njej, ne, ampak bil napišem zato, Se da motiviraš. se motiviram, da ne bo ljudje rekli, kje je zdaj tista knjiga, ne, tako da promoviram pa še način, ampak vse so se to, kar si povedala, strinja s tabo, tako da. Tomaž Gorac bo mu knjigo, evo promocija. No, to je knjige. Matjaž naj sprašuje, kako do čim več obiska spletne strani. Ja, no, prva zadeva je, niti ne vem, včasih bi rekel, da je prva zadeva optimizacija spletnih strani, da je to najboljši vir za dobiti promet na spletno stran. Zdaj se mogoče to mnenje malo spremenilo, pa je mogoče že Facebook na prvem mestu. To je zdaj odvisno, kaj delate. Če prodajate neke okna ali vrata, je zagotovo boljši promet iz iskalnikov, se pravi, nekdo piše v Google PVC okna, se pravi, okna rabimo dvakrat, trikrat v življenju največ in to je večinoma, če viš to reklamo, večinoma ljudi na če viš to reklamo na Facebooku, večinoma ljudi to ne zanima. In pač za okna ne vidim Facebook, da bi bil dober kanal. Za take stvari, ki so pač neke blago široke potrošnje, rečemo, ne vem, ali pa turizem, se pravi, počitnice, večinoma ljudi hod nekam na dopuste in tako naprej, je pa Facebook zelo, zelo dober kanal, ne. Tudi kar so se tukaj pogovarjala, duhovna rast, otroci in take zadeve, to je sigurno Facebook najbrž številka ena, ne. Tu so ta glavne dve, ne, ta glavne dva kanala, da prideš do obiska, potem je pa še vsa tista promocije, tako kot ti dela, se pravi, pa tudi jaz, pisanje člankov za druge spletne strani, organizacija seminarjev. Matjaža osebno poznam, ker mi je tole, ker nama tole zastavo. Njegova žena ima tale kozmetični salon, mogoče organizirati kakšen dogodek, mogoče Tečaj ličenja. ljudi, tečaj ličenja, ravno to sem hotel reči. Tako da tle je veliko raznih idej, verjetno jih imaš pa še te ene par. Matjaž pa, meni zelo veliko obiska prinesejo take stvari, kot sem omenila na spletni strani podjetnice.com. Poglej si spletna stran podjetnice.com, udeleženke, klikni opis. In to so ženske, kamor se katera nima spletne strani. In ona razširi teti, stricu, mami, ne vem komu vse, poglejte, jaz sem na spletu. In na tak način drugi zvabijo ljudi na našo spletno stran. To je zgolj ideja, zdaj kako to povezati s svojim poslom, boš sam najbolj gotovo, ne? Ampak recimo, to je ena taka akcija, ki ogromno ljudi privabi na spletno stran. Zgolj kot ena. Dodatek ideje. Tukaj imamo še vprašanje od Valerije. Valerija naj sprašuje, spet je knjiga. Vsi bližamo knjige. Super.
Ona je pač prodaja knjigo iz področja ezoterike, prevedla jo je in izdala v samozaložbi. Prodala jo je 250 izvodov pač z oglasi v revijah, preko interneta ji pa to ne gre, pa bi rada kakšen nasvet. Jaz rabim na svet, kako prek revij tukaj izvodu prodati, kaj jaz pa sem splet bolj ali manj gre. No, Spletna jaz stran je sem. imela 150 ogledov, ne, vendar pa me Ja, malo no, pocenila. 150 ogledov ni toliko zelo veliko, ne. Zdaj, če imate neko spletno stran, če resno delate, hitro prideš do 150 ogledov na dan, ne. Zdaj, tudi Ja. ali to je mišljeno ogledal ali mišljeno obiskovalcu, to je bistvena razlika. Ogledal je vsako stran, ki jo ogledaš, in en človek pet strani pregleda, ne. Pa mogoče še sama se malo po spletni strani vsak dan sprehodi in je potem teh ogledov 150 hitro veliko, ne. Zagotovo promocija na Facebooku, in plačljiva in brezplačna, spletna stran in tako naprej, ne. Zdaj za primerjavo, na moji spletni strani zdaj je približno 500, povprečno 500 ljudi unikatnih na dan gor. In s tem prodam, ne bom rekla, ja, kar večino knjig prek spletne strani. Malo za primerjavo, ne? To je pa 150 verjetno ogledov, torej, ne vem, 30, 40 ljudi na dan na spletni strani. Tu treba bistveno povečati, pa tudi velika verjetnost, da se tudi sama prodaja bo povečala. Drugače pa, kar sem že omenila na drugih spletnih straneh, kakšen članek bo pa povezava na to spletno stran. Idej je polno, ampak osnova je, da se najprej poveča število obiskovalcev na spletni strani. No, to se tudi lahko tako naredi, pač da se proba z nekom zmeniti, ki piše bloge, da se mu mogoče podari to knjigo in da potem naredi povzetek, tako kot ti delaš povzetke knjig. In to tisti njeni prijatelji, ki berejo, od tistega, ki je pač napisal povzetek, verjetno se bo potem kdo najdel, pa tudi kupujejo, no. Valerija, če mi pošlješ knjigo in da je dobra knjiga, jo opišem na svoji spletni strani in vsak opis knjige pošljem med skoraj 8000 ljudi, da si to preberejo, tako da tudi je že super promocija. Če najdeš 20 takih ljudi v Sloveniji, si zmagala, po mojem, vsaj za začetek. To je pa odlična ponudba, Aha, spet bo knjiga spet. dal. Spet bo knjiga Jaz dal. sem pred kratkim na zaslužek.org napisal en članek, kako nekatere punce zelo dobro služijo z modnimi blogi, sicer je to v tujini. In ena punca je Angležinja, če želi neka firma, da omeni ona na blogu neki svoj izdelek, to računa 5000 evrov. Sicer tam so številke obiskov spletnih strani pa to bistveno drugačne, kot pri nas v Sloveniji, Za ne. 50 evrov. Ampak tako ne. Nekje je to treba dobro plačati. Glejte, tukaj je pa Petra ponudila zastonj, tako da mislim, da je res dobra ponudba. Da vidim, če bo. Evo naprej. Potem ima tukaj še eno vprašanje. Sprašuje nas Grega, kateri je najprimernejši način služenja denarja preko spleta za začetnika. Tukaj Grega omenja, ali bi začel z Amazonom, s partnerskim programom od Amazona, ali bi služil z Googlovim oglasi. Tako, iz mojih izkušenj, tole zaslužiti z promoviranjem izdelkov, ki so v spletni trgovini Amazon, je zaslužiti zelo težko. Ne, da ni nemogoče, eni služijo ogromne, ogromne številke, ne, ampak morate imeti ogromno, ogromno znanja. Jaz na začetku priporočam, da se pač lote nekaj takega, bi rekel, lažjega, pa tudi, če boste malo manj zaslužili, ne. In zmerom svetujem, da začnete pisati svoj lasten blog. Vsak človek je neko zadevo, pozna toliko dobro, da lahko drugim ljudem nekaj svetuje. Če na drugega, če 10 let zaporedoma hod, ne vem, na morje napak, lahko o tem napiše nekaj člankov. In tisti ljudje, ki bo šli napak, jih bo to zanimalo in bojo brali. In potem tudi na to spletno stran lahko daste oglase, boste nekaj od tistih oglasov zaslužili.
Potem, potem boste pa probali, ne vem, boste pa probali, kakšen apartma dobiti, da bi ga gor oglašvali, pa vam bo plačal za to 100-200 evrov in tako naprej. To z Amazonom, to je treba pa kar veliko znanja. Ne? Prvič v poplavi milijonov in milijonov strani, da vas bo nekdo najdu, je težko. Seveda, če zelo dobro poznate optimizacijo, ampak to je res zelo dobro, potem vas bodo najdel, ne? Ampak to morate res optimizacijo poznati zelo dobro. Mi to delamo, kar vi omenjate, samo leta. Jaz osebno se z optimizacijo parjam že več kot 10 let in na tem področju res veliko znanje, tako da meni to ni težko, da nam gre tukaj le v firmi, ampak če si pa začetnik, je pa to malo težje. Ne. Tukaj tudi, če omenjate potem služenje za Googlovimi oglasi, ne, tukaj je spet pomembna optimizacija oziroma omenjate tudi, da dobite obisk preko Facebooka. Se pravi, ali morate zelo dobro poznati optimizacijo, ali pa zelo dobro oglaševanje na Facebooku, da boste nekako z nekam nizkim proračunom dobili kar nekaj obiskovalcev in da boste potem s tem klikanjem zaslužili. Ne. So te dve variante obe dve dobre, ampak niso primerne čisto za začetnike. Čisto za začetnike najbolje začne pisati blog, od tega se ogromno naučiš. Imaš neko brezplačno knjigo, zaslužek na internetu, ne? No, na spletni strani zaslužek.org je ena brezplačna knjiga, kako narediti spletno stran in z njo zaslužiti. No, ta knjiga ravno o tem govori, kaj vi sprašujete, ampak in je tam tudi vse lepo razloženo, ne, ampak v praksi je to kar težko spelati, govorim za začetnika, ne. Lažje knjigo prodajati. Verjetno to boš ti povedala. Spet malo knjigo. To so že šla čez, tako da vprašanja ja, tista, ki sva jih imela za odgovor, sva jih odgovorila, tisti, ki ste nam prej poslali. Zdaj, nekatera so tako vprašanja, ki je malo težje odgovoriti, oziroma so tudi vprašanja, ki ne veva na njih odgovor. Tukaj nas naj tudi Mojca naj sprašuje, kako je iz tem izpravnega vidika, če hočeš nekaj zaslužiti na internetu. Seveda, vse prihodke je treba prijaviti davčni upravi. Zdaj, mi delamo kot podjetje, tako da jaz poznam zakonodajo to, kar se tiče podjetij. Fizične osebe pa zakonodaja tretira dosti drugač. Jaz sicer neke osnove vem, ampak jih ne bi tukaj rad razlagal, da ne bi vam slučajno kaj napačnega rekel. Sem se pa ravno z nekim računovodskim servisom pogovarjal in sem se dogovoril, da mi bo ravno na to temo napisal en članek in ga bom objavil na zaslužek.org, tako da tisti, ki vas bo to zanimalo, si boste lahko to prebrali. Ker namreč teh vprašanj, kar veliko dobim, ljudje pač ne vejo, ali rab SP za to, ali ga ne rab. Ne rab ga SP, kakor jaz to enkrat, to je pač neka dodatna dejavnost, ki jo človek dela, ampak seveda prihodke pa pač more prijaviti. Ne. Ampak zdaj tam v tistem članku mi je ta gospod obljubil, da bo to dokaj podrobno napisal, tudi svetoval ljudem, kaj se jim splača, ker potem, ko imaš neke dohodke, ki dobivaš, je potem bolj ugodno, če imaš SP odprt, ne, tako da tukaj ni glih, jaz, ko se na to ne spoznam dosti dobro, vam težko odgovorim čisto točno. Ne. Jaz pa sploh nimam pojma. Dve stvari bi še izpostavila pri promociji knjige, ki je bilo veliko vprašanj, pa vem, da to tebe zanima. Seveda. Eno je, zdi se mi, da je zelo, zelo pomembno, da imate seminarje, da promovirate svojo knjigo. Pri prvi knjigi sem probavala predavati pa predstavljati po knjižnicah in se mi ni odneslo za dobro. Vse se je gradila neka prepoznavnost, ampak sem celem letu bolj kot ne za minus delala te predstavitve po knjižnicah. Boljše je narediti lastne seminarje, seminar ali brezplačno neko simbolično stopnino, kjer res podaš konkretna znanja, ne samo predstavitev knjige. In še namig, če date vi javno objava predstavitev knjige te in te, se skoraj noben ne prijavi. Če pa vi date samo na mesto predstavitev knjige besedo seminar, ta in ta, se pa polno ljudi prijavi. Ne vem, zakaj je tako, ampak tako je. Jaz sem imela seminar, ameriški milijonarji so spregovorili, pa predstavitev knjige, ameriški milijonarji so spregovorili. No, na seminar so se ljudje prijavljali.
Tako da naredite seminar neko konkretno vsebino in posledično jim ponudite knjigo. In na koncu jo kupijo. Jaz sem celo imela eno dobro varianto, kar boš tudi prekopiral, sem slišala. Jaz sem dala vstopnino 9 evrov prvega seminarja, s tem, da so avtomatsko dobili zraven knjigo v vrednosti 9,5 evrov. To je bila ena najboljših akcij sploh pri promociji moje knjige. Zdaj, če boste zgih cela Slovenija začela to kopirati, ne vem, če bo še taka fora, ampak povem, kaj je delovalo. Povem. Še nekaj sem mislila, jaz sem se pozabila. No, te seminari so pomembni. Le, pozabila sem. Ja, še nekaj je bilo pri knjigi, vse se bom spomnila. A ja, osnova je pa sigurno spletna stran, jaz ne vem, na spletu. Vse se pojavljaš, vse posod, ampak spletno stran pa rabeš. To je neka osnova, na kateri gradiš leta in leta. Tako da to pa... Mogoče bi lahko še to priložnost izkoristila, da malo poreklamirava moj najem seminar, ki ga imava 31. januarja. Gledajte, imava seminar skupaj s Petro, povedala bo vse, kar veva o, se pravi, o spletnih straneh, o promociji in tako naprej. Vsak udeleženec seminarja bo dobil tudi, v bistvu to se ne gre za seminar, to je delavnica, sem narobe rekel. Se pravi, vsak udeleženec te delavnice bo tudi dobil svojo spletno stran, bo tudi začel že delati, tako da to bo pač enodnevna taka zelo intenzivna delavnica, kjer se bote ker bote zelo veliko o tem izvedeli. To je čist za začetnike. To je čist za začetnike, ja. No, bi rekel tudi tisti, ki imajo neka osnovna znanja, je tudi še zmeraj primerno, ker le veliko govorimo o optimizaciji, konkretno to pokažemo, pokaževa v praksi, kako je vsak lahko za svoj primer vpraša in pač vsadska. Pa veliko takih primerov, ki so jih tudi danes. Tako. Spomnila sem se, sorry. Sino, zgodba, tu sem hodila izpostaviti. Zgodbo prodaje. Jaz nisem mogla verjeti, dokler nisem tu sprobila pri ta drugi knjigi. Ljudje kupijo vašo zgodbo. Če boste vi prodajali knjigo, v mojem primeru ameriški milijonarji so spregovorili, prav noben me ne povabi seminar pa reče, ti daj ti povej, katera so konkretno znanja, ko ste naučili Američani. Noben tega ne reče. Vsak reče, prid na seminar predavati, vprašam bo redo, kaj pa čem vam predati, kaj čem predavati, zgodbo povej. Tu jih je bilo, čez 150 seminarjev sem imela, pa vsak je rekel zgodbo. Tako da vi morate, če prodajate, ne vem, tele o otrocih ali izoterika, karkoli že je, vi morate neko zgodbo iz tega splesti. In to se prodaja. Posledično ljudje kupijo knjigo, ja, ampak njih zanima tisto ozadje. No, to se tudi vidimo v raznih reklamah, neke zgodbe ljudje, mislim, zgodbe prodajajo in zgodbe res prodajajo, tako da... Jaz nisem mogla verjeti, da to je tako močno, ampak je pol močno zadeva. To se sigurno strinjam, ne, tako da... Tudi rečemo ta moja knjiga, ki se bo tudi vrtila okoli tega, ki sem pisal turistični vodič za otok Krk, je v bistvu tudi neka zgodba. Ljudi zanima, kako je bilo, kako sem se sploh odločil, da grem na otok Krk. 28 dni sem bil tam, se pravi, bi rekel, to je neka zgodba, ki ljudi zanima, kako greš lahko ti za 28 dni na Krk, delaš, fino se imaš, v bistvu si turist, delaš tisto, ki delajo turisti, sem da ti pol to še malo poslikaš, zapišeš in objaviš in od tega potem tudi v finančnem smislu nekaj imaš. Spet skoraj. No, se vrneva na delavnico, da zaključimo lepo. Tako. Kaj imaš še od delavnice za povedati? Na delavnico. Vsaka rab spletno stran, vsaka bi rad se naučila promovirati optimizacije. Združila so se dva, ki čist kontra zadeve v bistvu počneva, ampak najo povezuje ta internet, ki veva, da je dober. Rekla, zakaj ne na delavnici enim začetnikom nekaj predala? Ne rabite, če ste začetniki plačevati 500 evrov in več, da se pojavite na spletu, kar jih veliko naredi. Pridite na to delavnico, bistvene zadeve se bomo naučili za začetek, sploh vprašate tam, da konkretne primere dava, zakaj pa ne. Internet v Sloveniji ima še polno potencijala in ni nas še dosti gor. No, delavnica bo v Trebnem, v prostorih podjetja. Tukaj, ja, kaj naj vidite. 15 mesecev imava, za več nimamo prostora, pa potem bi tudi že malo nekvalitetno vse skupaj bilo. Tako da vabljeni, zdaj tisti, ki ste malo bolj oddeleč, ne vem, bet to zgovor, da je delet za pridet,
Jaz vam lahko povem, da jaz bi šel na dober seminar tudi, ne vem, tudi v London, če bi bilo treba z avtom. Ne, za zadnji, če iz Bovca prišel, na zadnjem. Bov celo ni konci je prišel. No, ne, je Tolmin. Imamo jih tudi iz Murske Sobote pridejo, pa po mojem, kakšen Slovengradec je še najbolj deleč. Vse sem enkrat šel v Slovengradec in to je pa se mi zdi, da najbolj deleč potrebnega. No. Vse bo znam pomalcati, malo pa zaspiti, tako da ne bo problema. In pauze bojo vmes. In pauze bojo vmes. Ok. Malo še kaj zapovedati. Najbrž bo še kaj zaprašati, če imate kaj zaprašati na mail. Ja. To je to. To je to. Tem se zahvaljujeva za, da ste naj gledali in poslušali. Če so, se ne veva. Mi to govorimo škratno. Veva, veva, lej, tukaj lej, ja, piše, bilo jih en trenutek celo čez 300, tako da... Da zelo dobra gledanost. Moj prvi webinar, tako da mi je zanimivo. Na webinar se nam je prijavilo okoli 570 ljudi, tako da je to kar lepa številka. Zažigava. Tako da, če boš za to, boš še kakšen lepo snemal. Hvala. Prav, lepo se mejte, pa se slišmo. Mahej.